Pozdravljeni še zadnjič pod Prečnikom. Prišli smo do konca, do 8. skupine H. Ni najboljša, Ni ravno blesteča. Borna. Če naštejemo, v njej igrajo Belgija, Rusija, Alžirija in pa Južna Koreja. Tako. Hvala, ker ste nas spremljali skozi celotno oddajo, skozi celoten podcast. Hvala za vse oglede. Mi smo kar uživali, malo pa tudi ne. Malo nam je bilo zabavno, malo tudi dela, ampak smo prilezli do konca. Tako da še tole, pa vsi uživamo v prvenstvu. Pa uživamo v prvenstvu. Ok, gremo tako kot ponavadi na favorite. Pa bomo začeli tokrat z Belgijo, tako da Belžik. Reprezentanca Belgije z vzdevkom Rdeči vragi. Manchester United vzdevk. Ja, pa Belgija. Ne vemo, kdo je bil prvi, ampak eni so bili, ja. Ampak Belgija je tako, taka reprezentanca brez nekih zelo vidnejših uspehov na svetovnih. Bili so četrti leta 86. So pa že dolgo, mislim, že na prvem prvenstvu so oni tudi zraven. To je pa res, ja. 1930 so bili oni eni pač tistih pari reprezentanc, ki so bili uvrščeni, tako da imajo tukaj neko tradicijo svetovnih prvenstv, ne. Veliko izkušenj. Ja, to je prav prišlo zdaj iz reprezentancev. No, ampak nekako recimo, tukaj sem ponavadi vajeni pri njih, da imajo bolj ekipo sestavljeno z enih takih starih, navadnih Belgijcev, Belcev, ne. Tam iz 90-ih, če se spomnijo kakih legend. Luke Nilis, Gerard Varhen. Frankie van Drees. To je Niko van Kerčkoven. Tako da, zdaj pa, ko se pogleda to ekipo, je malo bolj mogoče etnično pobarvana. Pa precej boljša, dosti boljša in tudi reče se zdaj z razlogom njihova v bistvu druga zlata generacija. Njihov selektor je pa Marko Ilmoc, še en iz zbirke tistih, ki smo jih prej naštevali. Iz 90-ih, ne. In on je v bistvu v Belgiji zdaj trenutno precej popularen, res. Zelo se mu pripisuje, pač predvsem njemu zasluge za to, kar se dogaja z reprezentanco. Ne bi imel zelo tak topel, bližen odnos s svojimi varovanci, ne. Da govori z njimi zelo odblizu, na osebni ravni. Kot bivši igralec. Ja, kot bivši igralec, verjetno ima zelo dober občutek za to, kaj nek igralec rab, ne. Tako da, tukaj, kar se tega tiče, je vodstvo zelo dobro, ne. Nekako njegove preferirane formacije so te bolj moderne, kot nek 4-3-3 ali pa 4-2-3-1, ne, se pravi, te malo variacije tukaj, ne. Pa je pa res, da gre mu še to priti, da ima ekipo res noro, ne. Če gremo, talentirano, mlado. Udarjeno, že zdajle so odlični, pa mislim, da bojo še na naslednjem svetovnem pa še nekaj novega, ne. Ampak recimo že samo v vratih, ne, Courtois, ki je lahko, naslednik prej od Homeja. Si postavil, kakšne nove rekorde, koliko cajta ne prejme gola, ne. Recimo kar najboljši golman v La Ligi. Potem je pa za njim njegova rezerva Simon Mignolet, ki pa tudi igra pri Liverpoolu, ne, na najvišji ravni. Tako da, in tudi podobno je pri obrambi, ne. In edin tukaj pri tej obrambi mogoče edini očitek na Wilmotov račun je to, da mogoče kdaj preferira imena pa igralce iz nekih klubov, bolj kot pa mogoče tiste, ki bi si to zaslužili, ne. Ok, na centralnem branilskem položaju je nesporno, da bo kapetan Kompany, pa Jan Vertonghen, Ne, zdaj, glih Vermeulen, ki si rekel, ne, on ima zdaj že nekaj cajta precejšnjo krizo pri Arsenalu, ne. Nima nekaj priložnosti. Ne, pa tudi, ko je igral, je bil dosti slab, ne, ali pa poškodovan. In recimo, je pa fora kle, ne, on zna igrati levega beka in pa iz Arsenala je, ne, in bodo recimo glih ta očitek, prednost bo dobil pa recimo pred Zenitovim Lombercem, ki je pa igral v Rusiji, super, ne. Ampak ni neko ime, igra za Zenit, ne, in tukaj je pač ta problem, ker bo zdaj Vermeulen, ne, garantirano prvi. In podobno je na drugi strani, ne, na desni, ker je Toby Alderweireld iz Atletico Madrida, spet neko malo bolj zvenečo ime, pa zaradi tega bo pa izostal Anthony van den Bore, ne, ki igra pa samo za Anderlecht. Čas je bil res full talent. Ja, on je bil čas precejšen talent, ne, pa je šlo potem čisto nulo, ne, ampak se je nekako pobral zdaj na tista malo bolj stara leta, pa je začel nekako uresničevati ta potencial, ne.
Čeprav pri teh 4, ki si jih omenil, se zdi, da kjerkoli 2 igrata ni slabo. No. Ja, ne, absolutno ni, ne, ampak dejansko Vermeulen pa Alderweireld nista po osnovni izobrazbi, nista bočna, ne, medtem katera sta, ne, ampak bo ta dobila nekako prednost. Pa tukaj še zimzeleni Van Buiten. Seveda, ja, Van Buiten pa še čaka potem v zadnji, če bi koga zmanjkal, ne. Fajn opcija, čeprav pri Bayernu ni več neki v planih, ne, bo tudi zašustil. Ja. Kako odločilen gol za Belgijo dal. Ja, zna biti, zna biti. Zdaj pa na sredini, ne, imaš pa spet polhan igralcev, nekako, tukaj sta Axel Witsel, ki ga mnogi vidijo kot neko hrbtenico prav reprezentance, ne. In to je res neverjetno pri njemu, njegovo pozicioniranje, borba, dejansko je povsod, no. Ja, prava varovalka obrambe in upravlja tako nalogo, da v bistvu za njega, praktično v bistvu za njega ni zamenjave, ne. Zveni malo čudno, ampak na ostalih položajih, kakor so neki zvezdniki, imajo še zmer toliko opcij, ne. Tle pa niti ne. Tako da z njim bo pa v zvezi še Marouane Fellaini iz Uniteda, ki je imel zelo slabo sezono, ja. Sicer je bil cel United je bil precej slab. Ampak ne, za Belgijo je on zmer kazal dobre igre. Če že Witsel ima te frizure, ki je imel včasih. Ja, en afro mora biti v vsaki skupini ljudi. Tako da, ja, ne. Zdaj pa se pravim, že prej sem omenil, da se njihova postava zelo varira, ne. Lahko bojo 3 na sredini, pa bo zraven še Tottenham Dembele, ki zna pač v bistvu igrati vse. Za vse se ga da ponucati, zna dajati gole, je full atletski, ne. Ja, čeprav se mi zdi, da če so vsi 3, mogoče malo kreativnosti izgubijo, ne. Ja, to je pa kle, ne, to pa zna biti. Tako da, ker potem v tem primeru bi recimo bil Kevin De Bruyne, ki bomo zdaj prišli na ta položaj, ne bi bil nekako pomaknen, recimo malo preveč na krilo ali pa preveč naprej, ne. In potem pa zgubi Belgija s tem pa tega res organizatorja igre, ki je Kevin De Bruyne, ki pri njih je pa v bistvu ves napad gre prek njega, ne. Prej kot prek Hazarda. Asistenc ima precej, ne, ustvar pač priložnosti in je res pač glavni motor vsaj v tem napadalnem delu, ne. Ampak vse kot pravim, potem so pa kle še igralci kot Hazard, to je, moramo sploh kaj, ne. Mislim, da vsem glavna zvezda belgijske reprezentance. Ja, glavni zvezdnik brez dvoma, ne. Sigurno. Pa Miralas, ne, verjetno še pol. Miralas, ki za Everton igra zmer dober, ne. Pa Mertens iz Napolija. Ja, ne, se pravi pa Nacer Chadli spet iz Tottenhama, ne. Ni neki blestev, ampak pač vidi se, da je dober igralec, ne, pa da zna vsaj iz klopi narediti nekaj. Če dobiš tam v 70 minuti prijeta not 2 ta hitra, recimo Chadli pa Mertens, to vsaka ekipa se to govorim, ne, kakve oni imajo opcije se z klopi not poslati, ne. Naenkrat prijeta not Nacer Chadli pa Mertens, ne. Se pravi, malo so pa mogoče tanjši edin potem čisto v kronici napada, ker je odpadel Christian Benteke iz Aston Ville zaradi poškodbe, ne. Škoda. Bo pa potem kle Romelu Lukaku, ki je tudi jih kuco leta s Evertonom, ne. Precej, ja. Ni krize, ne. Ne, ni toliko krize, ne. Sicer se pri njemu je malo problem znati kdaj potem s to, ker glih ni, da bi se poklapil z ostalimi toliko, ne. Ostali so znani po neki tehnični igri, po tle hitri. On je pa odličen finišer, ampak malo neroden mogoče, ne. S Fellainijem se ujavlja. Ja, s Fellainijem nevarni bojo iz kakšnih prekinitev, tudi definitivno, ne, klele sploh ni dvoma, ne. Tako da, ekipa je pač, kot smo rekli, ne, zdaj že tudi po Evropi nekako gre, sploh ta cela euforija glede njih, že toliko, da so v bistvu zdaj že ratali že bolj modern, da reči, da so že precenjeni, ne. Ja, kar naenkrat, recimo pred 4 leti, to vsi mladi trendi, skupaj so nekako, ne? To je pa še ena, ja. Nekako, ja, znotraj enega tega razpona parih let so vsi, ne. Nekako v istem času se razvijali za mladinske selekcije, Belgije igrali skupaj, ne. Tako da, sploh v tej skupini, ki je toliko slaba, jaz mislim, da bi mogli, no, pomesti s konkurenco. Ja, skupina moja res sreča. Ja. Recimo, tudi nas predstave kaže odlične, v kvalifikacijah, če pogledamo. Bili so brez poraza, imeli smo 2 remija, pa vse ostalo zmage, ne. En remi je bil proti Hrvaški, ki je pač v tisti skupini bil še težek nasprotnik, en pa proti Walesu v zadnjem krogu, ki ni več nič štelo, ne. Tudi prijateljske tekme so zmagovali razen... Meni so imeli krizo. Ja, enkrat so pa, lani, enkrat jeseni so izgubili 2 tekmi zapored doma, ne. Proti Japonski pa Kolumbiji. Tako da tiste je bila neka kriza, ampak... So se pobrali po ja, to sta bila v bistvu edina 2 poraza v zadnjih 2 letih, se mi zdi. Tako da... Belgijo bi lahko kar tukaj uvrstili, mislim, da v tej skupini gladko na prvo mesto, smo rekli. Ne boš kle rekel, da nima izkušenj, pa to si ponovali dežuren za te... Se imajo, ekipa ima izkušenj, smo prej rekli, ne. Že 930 so bili že na prvo mesto, tako da, ja, se poznane. Tako da, ja. Nekako, jaz bi rekel, da je to kar to za Belgijo, no. Prečakuje se veliko, zdaj pol v prejšnjih, ne,
Je pa vprašanje, bo pa še vedno skozi. Mene je kar škoda pri Belgiji, ker so toliko polagali, da ne moram reči, da so moji favoriti skriti, ker niso več skriti. Ja, niso skriti, že to. Alžirija, Algerija. Samo Alžirija. Alžirija, v redu. Fennec Foxes, tudi puščavske lisice. Ker so puščava, to. Bili so že 3-krat na svetovnih, prvič leta 82 že. Takrat so v bistvu prvo tekmo, ko so igrali na svetovnem, so premagali takratne evropske prvake Nemce, zahodne Nemce. To je pa taka zanimiva zgodba, oni so jih zmagali, pa tretje kolo skupinskega dela, bila zadnja tekma Nemčija-Avstrija. Točno ne, je bilo svinsko, ja. Vse ostale tekme so bile že odigrane in so oni vedeli, da če Nemčija zmaga z enim ali 2 gola razlike, grejo naprej Nemčija in Avstrija. Tako da zdaj v 10 minuti gol Nemci, pa se podajo do konca. Do konca tekme podajo med sabo, ja. In bilo žvižganje tudi nemških in avstrijskih navijačev. Takrat so tudi nemški komentatorji, se spomnim, da je bilo, ja, da so govorili, da je to totalna sramota. FIFA je pa v bistvu, po tem incidentu so se spremenila tekme na slabo polje. Istočasno, ker ne moramo pa obeh gledati. Ja, malo boljše. Zaradi tega, ja. Ja, pol v bistvu so bili, zadnje prvenstvo so bili 2010, no. S tem tudi ena zanimiva zgodba povezana incidenti z Egiptom. Oboji že dolgo do takrat niso bili na svetovnem prvenstvu. Takrat je bilo, kvalifikacije so bili zanačeni povsem v skupini. Isto tekam, doseženi golo danih, medsebojno, vse kar je možno. Zato so mogli igrati še eno tekmo. Tudi na FIFA lestvici so bili isto. Tega oni nimajo zgledano, ampak in so oboji predlagali, kje bo igrali to tekmo. Alžirija je predlagala Tunizijo, Egipt je predlagal Sudan. So izbrali Sudan. Ja, to so. Za neko neutralno prizorišče. Okej. Tam so igrali pa na štadionu, ki sprejme 45.000 gledalcev. So ga znižali, da jih lahko sprejme 30.000, to je lahko 15.000 policije. Ampak je bilo na tekmi 50.000 gledalcev. Kar policiji ni ratalo. In to so bili pa taki incidenti, napadi enih na druge. Tako da so dejansko pa odnosi med državami, ne samo fuzbalski, so poslabšali zaradi tekma. Ampak takrat stranje v Sudanu. Ja, ampak Alžiriji se je pa uspelo vrstiti, ker so pa slabo igrali in izpadli. Zgubili tudi Slovenijo. Ja, Robert Robi Koren, enega pikno. Drugače pa zmagali so enkrat od afriški pokal leta 90 doma. So bili pa zelo slabi za ta zadnji 2014. Pod že tem novim trenerom, ki ga ima zdaj, Vahid Halihodžić z Bosne, ki ima prej Slovno Koščeno obalo tudi. Se spadlo v prvem krogu, pa so bili v bistvu eni glavnih favoritov na afriški pokal. Tako da je bilo, je tudi malo tako navijači in to, ker trener istine niso ga pa dopustili, ker malo pričakovati ni toliko zaupanja. Ni pričakovanje tudi nekih velikih. Čeprav ekipa je pa ful zanimiva, tako mlada, v primerjavi zdaj se že čisto druga, mislim je par igralcev, ampak večinoma je to precej spremenjena ekipa. Zdaj v obrambi je recimo Madžid Bugera, še vedno, ja. 13 brez kluba, ampak že nekaj časa je igral v Katarju. Je bil pa Rangersih precej dober, nekaj letno. Je pa še vedno tisti kapetan, poveljnik, enega tega moraš imeti. Nekaj so okrog njega sami mladi igralci že v obrambi. Najbolj znan je recimo Fazul Gulam, ki je od januarja igra za Napoli, kar je prestopil prvo postavo skozi, pač pod Benitezom. In tudi super, pač ful zadovoljni so z njimi in levi bočni. En še kar znan igralec, recimo Mezba, po nekaj leti v Milanu. Pred Milano je bil, ne? Ni šlo. Ni bilo preveč, ja. Sam niti ne bo igral, pa mogoče precej znan. Ja, pol že sredina, tudi talentirana, boljša, znana, kaj ne rečem. Tukaj je Tajder, pri Interju letos igral 30 tekem celo, sicer veliki sklopi, recimo pol sklopi, ampak samo 22 let, tako neka prihodnost Interja, skupaj s Kovačičem, nekako računajo ni dva. Pa tukaj je še Nabil Bentaleb. Ja, s Tottenhama, ne? S Tottenhama, Sherwoodov Ljubljenec. Ja, malo je kar preveč forsiral, bi se lahko rekel, ne, za Spurse. Ja, je igral tako celo namesto Dembele. Ampak za Alžirijo je to fajn, ne? Za Alžirijo je to fajn, za Spurse ni bilo toliko, ampak... Je pa tako, oba sta dosti mlada, ne, bosta nekako držala sredino. Pa je tukaj še Hasan Jebda, nek malo znan, letos sicer zelo poškodovan proti Nezetu, ampak še en starejši igralec. Tule je vprašanje, bo igral on,
sploh proti boljšim ekipam, pa bo igral s 3 na sredini, temi malo bolj defenzivnimi. Ali pa namest njega je igral Brahimi, ki je tudi najboljši cenjen igral Granada v Španiji. Ali pa bosta igrala oba Brahimi in Sudani, ali pa samo eno teh dveh. Sudani je pa znam predvsem Hrvatom, ki igra za Dinamo. Aha, za Dinamo. 16 golov za Dinamo, tretji strelec Hrvaške lige, prvi pa drugi sta tudi iz Dinama. Ampak ja, tako je tam. Posta pa še v bistvu nekako najbolj igralcev, kjer jih največ pričakujejo želci, no. Prvi je Feguli. Iz Valencije, ne? Ja. Ki je bil pri Valenciji, ni glavnih igralcev, ampak prvi asistent, recimo, Valencija, tudi recimo Europa League so daleč prišli, ne. Ja, en ključnih igralcev pač, ne. Ja, ful dober, ja. Tudi veliko pričakuje od njega, da bo neko glavni. On ima sploh to igro, nekog na desnem krilu ponovati igra, tako Robben igro, potegne pa že ga. Hitre noge, tak, no. Pa še napadalec Islam Slimani, nickname Super Slim. Ki je pa tak, res striker, da gole, nima tehnike. Mislim, nima nič posebnega tehnično, no. Box in the box. Box in the box, ja. Target man, karkoli. Je pa v Sportingu, v portugalskem, sploh nekako v drugem delu sezone je ful zablestev, da je tako 5 tekem zapored, 5 golov pa take stvari. Tako da je tudi en zika bo glavni, mislim, pričakuje, da bo glavni strelec. Da je gole. Ja. Tako da ja, ekipa je ful mlada, talentirana. Tudi kar igrajo, ne, ko si naštel, zdaj to kar igrajo pa in tudi mislim, da je itak vsak naštel, tudi ostali igralci igrajo, recimo v prvi francoski ligi, pa v Angliji, Nemčiji. Še napadalci zanimiv, Riyad Mahrez igra za Leicester City, se vrsti za prvo ligo. Ja, Premier Liga, ja. Tako da res, to so igralci, no, recimo, če primerjam 2010, je to čisto ena druga ekipa. Ja, takrat so bili starejši, pa dosti bolj po nekih x-lovih, pa tudi pol se niso nič izkazali na prvenstvu v bistvu. Ja, ni bilo nekaj. Čeprav dobro, so v bistvu z Ameriko nekako do zadnjega imeli šanse celo za napredovanje, če bi Ameriko takrat premagali. Ja, to pa, sam nisem. Ja, nisem, ne. Tako da ja, meni so dejansko v tej skupini drugo mesto tam, no, nekje za Rusijo, bi jaz rekel, no. Belgija je pač izvedno. Koreji pa ne pripisuješ. Koreji pa. Jih bomo še pogledali. Ampak ful zanimiva ekipa, no, tako bo za pogled. Naslednja reprezentanca je Koreja. Južna Koreja. Se pravi, ker Severna Koreja je bila na prejšnjem prvenstvu, recimo, presenetljivo. Tako da ne bo kakšne pomote. Južna Koreja je najbolj uspešna azijska reprezentanca, kar se tiče svetovnih prvenstv. Zdaj so se uvrstili že 8 zapored na prvenstvo, sicer pa 9 na prvenstvu, vmes jih enkrat pač ni bilo, večkrat. Drugače pa nimajo nekih dobrih rezultatov, no, dolgo so izpadali pač v skupinskem delu, no. Do tistega 2002 prvenstva, ko so imeli prvenstvo doma v Južni Koreji na Japonskem, krat so prišli do polfinala. S goljufijo. Ampak točno so golfali, ja, ti se ne vedo. Kar s pretirano goljufijo. Že v skupini proti Portugalski so v bistvu Portugalcem dali dosta peč, mislim, da ne bi bilo večga. In pol je bila, mislim, da Figo. In pol so v bistvu pač tisto tekmo dobili, no, so se uvrstili naprej, potem pa se je to še stopnevalo proti Italiji in Italijanom so razveljavili 2 gola. Tistela komedija, tolkli so jih v glav, so jih brcali, favli Italijanov. Pa Španijo isto v četrtfinalu, še ena podobna zgodba. Pa so jih šele v polfinalu dostavili Nemci. Ampak takrat so pa dosegli to 4. mesto, kar je tudi najboljša uvrstitev kjer azijske ekipe, polfinale. Od takrat naprej ni šlo glih, čeprav na prejšnjem prvenstvu so se že uspeli vrstiti spet v osmino finala, kar je bil kar dober dosežek, ampak je bila ekipa, meni osebno se je zdela boljša, no, kot na prejšnjem prvenstvu kot zdaj. Zdaj pa ni neka ekipa, no. Veliko težkih zlogov. Ko bi bil bau, ne. Že v kvalifikacijah so imeli zelo velike težave, v bistvu so bili drugi v skupini, kvalifikacijski, tisti svoji. Z Uzbekistanom so bili izenačeni, sem imel boljšo gol razliko. Tako da tudi doma pri njih ni neko stanje, da bi bili neki euforični, ne pričakujejo praktično nočno. Pričakujejo roko na srce, ker lepo izpad v skupini že.
roko na srce. Imajo pa nekaj, tle bi sem podaril enih par posameznikov, no. Recimo Son, ki igra za Bayer Leverkusen, je v bistvu tehnično zelo dober nogometaš, tak dribler, zna tudi podajati, zna tudi gole dajati. Mislim, kar no, se izpopolnjuje, še dosti mlad, tako da dosti pričakujejo. Ja, dober talent, tako da kar dosti pričakujejo recimo od njega. V napadu je še izkušeni Park, ne, ki sicer za Arsenal Nobeno ni čisto jasno, zakaj smo prišli tja, se mi zdi. Ja, ampak je neko znano ime, ne, nam znano. Drugač pa še recimo na zadnjem veznem bi lahko omenili Ki, ki igra Zdaj igral za Sunderland, ne? Sunderland sem poslal iz Swansea, Meni je on res dober igralec, no. Tak visok, take hobotnice noge ima. Prestreže ogromen žog, pa zna jih dobro oddajati, pa kak gol pikati vsake tok, no. Jaz bi rekel, da bi lahko igral za kak dosti boljši klub, kakor je igral. Tehnično. Tudi tehnično, Pa manjka pa pač recimo Park Ji-sung, ne, je zdaj končal. Recimo neko glavni igralec zadnja leta za Korejo. Pa Jong Pyo-lee. Jong Pyo-lee, že malo nazaj, pa Chadori. Chadori, ki si ga omenil, je recimo znan rekord od njega, ki je dobil najhitrejši rumen karton na svetovnih prvenstvih po 20 sekundah. Prišel je v podaljšku igro in tako je dobil rumenga. Chadori se mi tudi zdi, da je zmer igral na onih tekmah, a veš, nek charity pa to. Zidane in legende proti rest of the world. Zmer je bil Chadori, se mi zdi, ne vem zakaj. Marko Galić. Pa Marko Galić, tako. Drugač pa je še nekaj igralcev iz angleške pa Bundeslige, no. Tam napadalc, ne, zelo visokega napadalca imajo. Skoraj 1,90 m. Še več, skoraj 2 metra. Skoraj 2 metra, dosti nabijajo tudi na njega, to je res. Kar taka igra na center, dosti igrajo. Kar je malo neznačilno mogoče za Korejo, ko so vedno igrali bolj drugače se igralo, niso bili imeli visokih igralcev. Drugače pa, tako kot sem rekel, pa je še par Kimov, par Lijev, čisto tako da bom povedal. Meni se je čudno, da niso Kimov poklicali. Jaz sem Parka bolj pogrešen. Je enih 5 pa Kimov. Ne vem, to bi bilo kar to za Korejo, jaz bi napovedal zadnje mesto, zdaj pa mogoče se postane. Mogoče se bomo ugriznili v jezik pol. Ker mislim, da bomo vsi napovedali zadnje mesto. Ampak mislim, da letos res neka ekipa. Čeprav skupina je še vedno kar slava, ampak bomo videli. Rusija. Zbornaja, tudi rečemo. Zbornaja komanda. Tudi bolj hokej, ampak vse tudi. Čeprav Zbornaja ni vzdevk, ker to je bil vzdevk Slovenije reprezentanca. To pač rečejo. Že prej, če zgodovino pogledamo, so v bistvu ljudje Sovjetske zveze, nasledili te uspehe, tako da rečemo. Takrat leta 60 so bili evropski prvaki z Leom Jašinom v golu, najboljši golman. Na svetovnih pa nikoli niso bili neki, no. Mislim, so bili četrti na 66, ampak to je pa največji uspeh, kakor so neka veda sila, tako v mislih. Evropsko so zmagali. Evropsko sem rekel, Evropsko 60, svetovno pa četrto mesto največ. Če gremo prav na Rusijo, odkar je od leta 92, tudi nekih prav uspehov tle ni. Tudi neki redni udeleženci velikih tekmovanj sploh niso. Samo dvakrat so ga na svetovnem, 94 in 2002, dvakrat so mi slabi. Tako da... Kad smo jih še mi izločili. Ja, v bistvu ja. V bistvu Euro 2008 je bilo njihovo... Največ so tam prišli. Polfinale. Polfinale, ja. Takrat je bila res to taka zanimiva ekipa. Aršavin, Žirkov, pa Lučenko. Ful so dobro igrali. Denis Kolodin, toliko bombe. Ja, točno bombe. Tako so bili nekako v javnosti popularni, tako da rečemo, neutralni navijači pa tako. In potem je bilo glih to, 2008 so bili polfinalu, pa so pa rekli 2010, to pa bo zdaj, ne? Pa smo jih mislili. Aršavin je imel takrat prav neke probleme potem s samim sabo potistem, pa neka bolj blaga depresija pa tako. A to je bilo, če so me toliko slabi vam vrgali? Kaj? Ja, samo potrtost, ker gre na svetovno, ja. Ja, pa mogoče bilo na tako bed, ker je Mišo Brečko zastavil, pa je rekel, da jaz ne bom več. Če gremo, kar nekaj igralcev še ostalo tudi iz te generacije, in sploh vemo, da ima Rusija 2018 domače prvenstvo svetovno, tako da je zdaj vse nekako podrejeno temu cilju, zaposlili so kapela za velike denarce,
Do takrat tudi podpisal pogodbo, ne? Gradijo ekipo bolj za tisto prvenstvo. Ja, čeprav Kapelo gre na rezultat, tako da ne bi jih rekel, da gradijo ekipo. In tudi ekipa, ki imajo, ni čisto nič posebnega, no. Če je primerjac iz 2008, bi rekel, da je veliko slabša, no, vsaj v menih. Vsi igralci igrajo v ruski ligi, večinoma v Moskvi, CSKA, Lokomotiva, Dinamo, Spartak. Ja. Obrambna igra nas čaka, Kapelo bo to naredil. Ja, ni nekaj dvoma, ja. In ja, pa če gremo pogledati ekipa, ne, Golo je mogoče celo najboljši igralec njihov, Akinfejev. Kar izkušen vrtar, ne, že dolgo. Ja, pa mislim, da vsako leto so neke govorice, da dolgo pristopil nekam v top klube evropske. Zgleda zna biti prepričljivi v Rusiji. Ja, da ne. Denarno po mojem ni slabo. Ne, res, ja. Tudi obramba je dosti taka, nekaj časa ista, Ignašević, Berezutski. Zdaj gre samo eno dvojčko, Berezutski. Samo eno? Ja. Ja, Aleksej, mislim, Vasilij bo igral, Aleksej pa niti v postavi, no. Je pa treba reči, da od Eura 2008 ta obramba pač ni dobila na teh uradnih tekmah, razen prijateljskih, niti enkrat več kot en gol. Spravi, to je že 6 let. Zdaj pa še Kapelo, ne, bo predvidal temu, tako da znajo kar... Tako da obramba je res, ne, pač brez razmišljanja najmočnejši člen. Čeprav na bokih ni več recimo Žerko, zdaj igra bolj spredi, ker smo ga vemo, ne. Njukova tudi ni od takrat, so zdaj drugi igralci, ne. Je pa pol sredina tukaj taka navadna spet. Najbolj sem bo poznal odsotno Širokova, ker se je poškodoval. Škoda, ja. Ja, nek ruski perlo, mu to rečejo. Pa sta pa tukaj Denisov, pa Fajzulin, sta oba res, ni nobene kreacije, no, to so... Tak navadni igralec, ki teče na sredini. Ja, več v Berlinu. Edini, ki je malo tak, je pa še Zagojev, ki je pa sicer tudi slaba sezona. Ja, ne tako propadli talent Evrope, ne. Ja, recimo, ja. Nekaj časa je bil v novi misiji, ali karkoli že. Pelo mu nekako ne zaupa, ni igral v veliko kvalifikacijah, preveč napadalni igralec za Kapela, ne. Ampak verjetno bo imel Širokova, ker on igra, ker en pa mora biti, ki zna neki. Ne bo nazaj podal vsak. Mogoče pa tudi ne bomo ugotovili. Mogoče pa noben ne rab znati, ja. In pa tudi napad, tukaj je stari znanec Kržakov. Še vedno. Še en gol mu manjka, da bo najboljši strelec Rusije. Verjetno bi znal, kaj tudi ne, no. Pa zdaj ste okrog njega je Samedov precej dober v Rusiji, pa verjetno še nekako največja zvezda te ekipe, pa Kokorin. Ki je tudi imel tak zanimiv začetek sezone, ki je prestopil v Anži za 20 milijonov, pa Anži šel v krizo, je še čez en mesec nazaj. Čez en mesec? Pa za koliko? Za undisclosed, se ne ve, ampak zikar veliko ima. Ampak je imel pa super sezono v Rusiji, no. Tako da on bo nekako, pač prišlo bo dve žogi napad in... Eno od teh bo... More dati gol drugače. Več ne bo šlo, ne. Kaj pa Pogrebnjak pa Pavličenko? Ja, Pavličenko se je upokojil reprezentančno. Je rekel, čeprav itak ni preveč dober, tako da... Ja, je tudi treba. Dobro za njih. Pogrebnjak je pa tudi katastrofalna sezona. Realizmo, zdaj se mi zdi izmed... Drugi ligi, ne. Drugi ligi, pa tudi tam ni nič posebnega. Tako da je Kržakov, pa tudi Kržakov je da samo 6 golov letos. Ja, se on je tudi že, nisem malo zato. Ja. Tudi v ruski ligi, če gledamo, vsi sem rekel, da igra v ruski ligi, pa če gledamo, ne vem, najboljše igralce ruske lige, niso Rusi, ne. Še vedno tujci, ne. Še vedno tujci, ne. Tako da ja, ta Rusija letos ni. Ta Kapelo je kle, ne, ker zna neki dobiti rezultate. Kapelo je. In bo verjetno rešval, ne. Mogoče 3 remi, nič, pa po nekem krogu, da bi šli naprej, ne. Ja, pa mislim, kak gol še vedno vlada. Se bodo znati, ne, kakšna prekinitev. Sploh tudi, ker so take ekipe, ne, recimo Alžirija mlada, Koreja neka, da pa Rusija prije s tem obrambno taktiko, pa tudi Belgija Magard. Ja, to so taka ekipa, ki se da polom na njej, ne. Ja, polomiš zobe. Ja, polomiš zobe, ja. Točno, bravo. Tako da jaz bi jih kar dal, no, kar so vidno možno za drugi krok, no. Tam nekaj z Alžirijo, vsem so boljši od Koreja, no. Vsem koncu tako slaba ekipa, to spet ni, ne. Zelo če priješ iz kvalifikacij, nekaj je, ne. Dolgčas ekipa, tako da reči. Dolgočasna pa bo verjetno za gledati. Dolgočasna za gledati ni, ne bo nič posebnega. Ovo pa je spadlo, mislim, v finale, če prije. Ja. Dobro, to je to za Rusijo, ne. Ok, hvala za
oglede in vse skupaj. Mi zaključujemo svojo pot podcasta, predstavitve, previewja, kako želite, analize. Upam, da ste uživali v teh izčrpnih analizah. Tako kot smo mi. Ja. Zdaj na hitro bi se še napovedal finala, če kar ti začneš, Vanč. Meni se zdi na finale Argentina-Italija, pa prvak Argentina. Španija-Nemčija. Španija-Nemčija, klasično. Prvak. Ne vem, bom rekel Ivica Olič, da bo najboljši strelec prvenstva. Okay. Jaz bi pa rekel kar Argentina-Brazilija, neko tako finale, sem tudi že prej omenil. Pa mislim, da bi znala biti Argentina, kar na koncu prvak. Najboljši strelec bi mogel pa fajn premisliti, da se bom težko odločitev. Recimo, da kar Messi, bom rekel Messi. Pa rekel še Džeko, ker sem 2 evra na to, tako da. Ok. Ja, dobro, to je bil pa zdaj res čist tisti finiš. Hvala za spremljanje še enkrat na Facebooku, spletni strani in kjerkoli ste nas že gledali. Upam, da ste uživali, mi pa se poslavljamo. In gremo gledati prvenstvo. Srečno. Ja.